Spoštovani predsednik Združenja Solterja Slovenije, Slovenko Henigman, spoštovani gostje, kolegice in kolegi, prav lepo prisrčno pozdravljeni na 17. kolokviju o asfaltih, bitumnih in voziščih. Sem Marjan Prešeren, prihajam iz Gradbenega inštituta ZRMK in po včerajšnjem sestanku odbora podjetij in družb, ki smo ga imeli in seveda otvoritev naših razstavnih prostorov v predveru, danes začenjamo s prvo sekcijo kolokvija in sicer, ki govori o osnovnih materialih v asfaltnih zmeseh in pa ponovni uporabi asfaltov. Logično in smiselno je, da tradicionalno na vsakem kolokviju diskutiramo o osnovnih gradnikih, ki sestavljajo asfaltno zmes. Osnovne gradnike verjetno vsi poznamo, to so bitumenske zmesi, kamniti materiali in vse bolj uporabljeni dodatki za asfalte, ki zagotavljajo uporabnost in pa končno kakovost. Iz teh proizvedemo tako imenovano tehnično asfaltno zmes, asfalt pa na posameznih koncih sveta v majhnih količinah lahko dobimo tudi v naravi. Pretežni del sekcije bomo posvetili bitumenskemu vezilu, kot ste videli v samem zborniku. Delež bitumna je sicer v sestavi asfaltnih zmesi majhen. Včeraj smo slišali od dobrih 3% pa tudi čez 6%. Seveda ta majhen procent pa bistveno vpliva na lastnosti vozišča in končno kakovost. V vseh 16 izvedbah kolokvijev smo o tematiki bitumnov imeli največ prispevkov. Kot se verjetno nekateri še spomnite, smo prav to vrstna srečanja v začetku poimenovali kolokvij o bitumnih in šele kasneje smo tematike razširili na asfalte in vozišča. Skoraj vsi se pa še spomnimo, nedavno tega je bilo letos pomladi, smo razpravljali o problematikah zagotavljanja kakovosti bitumna, na dobavljenega bitumna v Sloveniji. Na to temo smo imeli posebno okroglo mizo v okviru letošnje skupščine. Ob tem se mi avtomatično poraja vprašanje, kakšna je pa kakovost dobavljenih bitumov v letošnjem letu. Mogoče zna na to vprašanje najbolje odgovoriti mogoče kolegica iz Zavoda za gradbeništvo, pa jo pozivam, če je ona v letošnjem letu zasledila kakšne posebnosti, mogoče kakšne izboljšave napram problematikami, ki smo jih imeli v preteklem letu. Tako kot pri vseh zadevah, ki jih kupujemo v življenju, je enako tudi pri bitumnih. Višja je cena, boljša je kakovost. To mislim, da velja tudi za bitumne. Ko nekaj kupujemo, moramo paziti na to, da je kakovost vedno enaka. Ni treba, da je vrhunska, mora biti pa zanesljiva, mora biti dobra in mora biti vedno enaka. In to bi proizvajalci morali na to paziti. Verjamem pa, da so zelo podvrženi svojim ekonomistom, ki zahtevajo čim nižjo ceno, kar je vsekakor slabo in mislim, da bi naročniki morali spodbujati izvajalce, da uporabljajo materiale boljše kakovosti, ne glede na to, da je mogoče cena tudi nekaj višja. Hvala. Ima mogoče še kdo iz občinstva kakšno mnenje o letos dobavljenih bitumnov v Sloveniji? Roman Bašel, IGMAT, Inštitut za gradbene materiale. Težko bi v bistvu nekako rekel, v enem letu se je pa zadeva močno spremenila, ker se pač ni. Izpostavil bi edin to, da je zavedanje posameznikov, tehnologov v tistih, ki se v asfalterski industriji pojavljajo, da je zavedanje više, več pač kot inštitut prijemamo več vprašanj,
rekel, več nekih naključnih vzorcev nam prinašajo, ker jih zanima, kaj dejansko dobivajo. Težko bi izpostavil en tip bitumna ali drug tip bitumna oziroma enega ali drugega proizvajalca. Vsekakor pa pozdravljam to, da so tehnologi bolj aktivni zdaj, da se več zanimajo za stvari in da nekako gre se zadeva v pravo smer, da se bitumen tisti, ki je mliko narekovajih boljši ali slabši, uporablja za določene namene, ne, kar na počesa. Ne. Vemo, da imamo našo priljubo Slovenijo zelo raznoliko, od Kopra do Kranjske Gore so neko pogoji povsem drugačni in dejansko je to zapozdravljeno, da so se tehnologi mečkem bolj vklopili zdaj v to zgodbo. To bi mi jaz dodal. Hvala. Hvala lepa. Seveda se je posvečati tako navadnim cestogradnim bitumnom, kot je vse bolj uporabljenim bitumnom, katerim dodajemo različne dodatke. Najbolj uporabljen tip dodatka je, so s polimeri modificirani bitumni, ki imajo pač, ki se koristijo za različne namene. Danes pa vemo, da moramo zagotavljati zahtevam težkim prometnih obremenitev, daljše življenjske dobe v času eksploatacije, okoljskih zatev, kot so zmanjšanje hrupa, obdelav pri nižjih temperaturah in tako naprej. Danes predstavljeni prispevki bodo govorili predvsem o s polimeri modificiranimi bitumni, katerih se z leti pa seveda uporabno znatno povečuje. Govorili bomo o izpolnjevanju bistvenih zatev, ki naj bi jih izkazovali v celotni dobi eksploatacije in tudi določene izkušnje iz prakse. Ker se v današnjem svetu spodbuja krožno gospodarstvo, smo že na nekajkrat na naših kolokvih diskutirali o alternativnih recikliranih produkti, ki bodi si nadomeščajo osnovne materijale v asfaltnih zmeseh, bodi si služijo kot modifikatorje za njeno izboljšanje. V Sloveniji že je dodobro uveljavljena ponovna uporaba asfalta iz dotrajnih vozišč, tako odslužene asfaltne plesi, ki so včasih predstavljali odpadek, z ustrezno obdelavo, to se pravi recikliranjem, postane sekundarni proizvod, ki služi nadalje za pripravo novih asfaltnih zmesi. Primer iz prakse bo ravno tako danes predstavljen v tej sekciji. In ker so teme še tako aktualne, predlagam, da kar začnemo z prezentacijami. Odgovore na morebitna vprašanja iz občinstva bomo postavljali na koncu vseh prezentacij.